lepo pozdravljeni, dragi učenci, spoštovane učiteljice, spoštovani učitelji. Lepo vas pozdravljamo tu na gledališki dvorani Kulturnega centra Delavski dom Zagorje. Ogledali si boste lahko še zadnjo gledališko predstavo od treh. Dve predstavi sta že za nami in torej na vas je, da si boste ogledali tako bolj, kako bi rekla, najstniško, ne več mogoče za vrtec, ampak že bolj za take učence, kot ste vi. Ja, predvidevam, skoraj prepričana sem, da ima vsak od vas že mobitel, pametni mobitel. Ja? Ja. Ja. Kaj to pomeni v današnjem času? Pametni mobiteli, računalniki, socialna mrežja. Pa veste, da se konec koncev mogoče nam starejšim poraja vprašanje, ali res ta pametna tehnologija, moderna tehnologija je lahko tudi malce škodljiva, pogubna za vse otroke, za najstnike? Pravite, da ne? Ali ja? Ja. Ja, ja. Tako, tako. No, v tej zgodbi se bodo prav to spraševali. Kaj pomenijo pametni telefoni, moderna tehnologija? Je to res napredek, pozitivno, krasno, oh, to je. Tako bomo srečali v tej današnji igrici tri generacije, ki se bodo to spraševale. Prva generacija se seveda sta najstnika, brat in sestra. Druga generacija sta njuna očka in mamica. In tretja generacija, recimo, da sem predstavnik te tretje generacije, sta pa babica in dedek, ki bodo potem se spraševali, razglabljali, kaj res pomeni ta moderna tehnologija. Naslov te naše igrice je Glock, Goggle, Google. Napisala jo je dramska mafija, torej vsi igralci, ki bodo to zgodbo zaigrali. Mentorici in režiserki pa sta Katarina Eranović in Nataša Grošelj. Dovolite mi le še, da med nami pozdravim strokovnega spremljevalca, tudi selektorja, rečemo, ki si bo to predstavo ogledal in se na koncu pogovoril z mentoricama, z igralci. To je režiser, gledališki in radijski režiser, ter tudi zunani strokovni sodelavec Javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije, torej tudi tu, na območni izpostavi Zagorje ob Savi. To je gospod Miha Golob in ga lepo pozdravimo. En aplavz. Zdaj pa prav tej zgodbi, seveda najbolj vam tudi vaši starši rečejo, s pametnimi telefoni je treba ravnati pametno. Dramska mafija, Glock, Goggle, Google, mentorska energija, Katarina Eranović in Nataša Grošelj. Pa si pogrejmo in dobro poslušajte. Zelo dober v šol. Mm-hmm. Kaj, zdaj se boš pa še norca delala iz mene? Hej, mami, super, da si doma. A veš, ko je Zoja delala, ker te ni bilo? A te zanima? Ne, zdaj, Felix, počakaj malo. Pa dej, mami, no, to je ful pomembno. Tih bo tmača hrana. Zoja, kako sem pa pogovarja s bratom? So ti leco skoraj moj ni čist res ponared. Na koncu šole te pa spok več ne poznam. Same neumnosti ti grejo po glavi.
Ne pa ne. O, ja pa ja, v šoli si čisto popustila. Doma pa namesto, da bi se učila, samo na telefonu visiš. Sej ne. A znaš ti še kaj drugega reč, ko sej ne? Mami, a ti še jaz povem, kaj je Zoja delala? V teku, Felix. Ne, ne, mami, sej v redu. Ti se kar umiro s Felixom pogovor. Grem jaz ven iz sobe. O, ne, gospodična. Usedla se boš in pogovorili se bomo tebi o tvojih ocenah in domačih nalogah. Pa se vse kul. Cool. O, čisto se je kul. Cool. A je tudi kakšen kol v redovalnici? Ko pa je to kol? Kol. No, gremo se sprenavedati še naprej. Ko je ena nezadosta ocena, en šust po domači, si zdaj razumela? Pa mami, če me učite za kaj, bomo biti vsi drugi krivi. Mami, vidim, da te jaz me zanimam. Grem jaz kar lepo ven v sobo Minecraft igrat, kje so pa kar lepo miri pogovorca. O, ne, gospodič, danes bo sta oba bez telefona računalnikov. Cele dneve visita noter. Pa sa na telefonih sta. Pa skusva zaposlena, no, se ni nič. S čim pa? Kaj pa tiste ure na telefonu? Pa sej nisem, ko mi tuk na foni. Ko mi 5 minut pa nam ga že vzame. Sej to. Vi da sploh nimate nobenega občuška, koliko časa zaprata na teh napravah. Tko ne bo šlo več naprej. Ko pride oči, se bomo sedli pogovorili, jasno? Ja, no. Oh my god, ko mi čakam tole zdale? Zik bo ta spet sam težila, pa furala ene kao moderne vzgojne prijeme po unih knjig. Kako vzgojiti najstnika? Lem. Ja, kar neki. Misliš, da mi bo takom čisto kila? Oh, please, ne. Jesej to, pa spet bo ta sam težila. Ja, vsi moji frendi so še po noč konekte na foni. Sej to je še po noč za strike dobivam. Če ostane brez fona, se mi bo life sesu. Ja, vsi moji obni bo šli maloro. Pa dej ne, Felix, ima svojih problemov dost. Felix, Zoja, prita da po telefone prenesa saba. Oj, oj, tole zdaj bo pa še zanimiv. Mami, pate, ga slušam na fonih. Jaz si to. Oh my god, Felix, le kjer mi je pisu. Oh, dole je Zoja, zmagu sem, yes. To, Felix. Leta je ti videl. Kuk si jaz želim, da bi bila oni, da mi ne bi bilo treba v šolo hoditi. Ja, pa da bi sam nekaj na Instagram objavila, pa da bi s tem denar služila. Se to še rič bi bila, pa še hudo vilo z bazenom bi imela. Shit, mami je prišel. Mami, poči, brata. Hej, vi dva, vse cool? Pa dej na oči, tako se ne pogovarjamo več. Ja, ne, to ni več cool. A pol prata, da nisem cool oči. Ne, nisem tako mislila. Ampak se veš, včasih si malo za časom glede naših stvari. Ja, to ja. No, če je pa sam to, je pa vse cool. Ja. Čisto vse je cool. Kaj s tem misliš? Kaj s tem mislim? Se bila nagovorili kura. Nič ni bilo v redu. Pri komu? Pri Zoji pa pri Felixu, v glavnem pri Zoji. No, mi bo kdo kaj razložil? Ja. V bistvu mami še nagovorile, pa izvedla, da ne delam drugih domačih nalog, pa da imam pri matematiki eno. Eno? Svet misliš? Ja. Kaj pa ti, Felix? Ja, tako nekako, ker Zoja, kar se tiče domačih.
No, se zgodi. Ampak ko sem jaz v šolo hodil, sem imel same petke, štirke, pa tudi daj kako trojko. A ne boš nič drugega rekel? Kaj pa naj rečem? Kaj pa kazen? Za? Jaz ne morem več tako naprej. Meni se zdi, kot da se sam jaz kot nekaj razburjam. Kot da se me potem celem dnevi službe da. Kaj tako gledate? Povejte, kaj jaz nema? Pa se te razumela, mami. Ja boša, pa gremo se na hrata tisto mačka, sploh ne vem, za kaj smo jo vzeli. Vama je do neko do lanskega snega. To ni res, mami. Felix je hotel mačko ne jaz. Mačko lahko šele pri treh mesecih vzameš, ne pa pri enem tedni. To je prezgodi. Pa če mama Muca ni imela mleka? Nehaj, da se geja, pa zrihti, da sem rekla. Ja. Ja, no. To je pa telefon tukaj pusta, ne? Na. Janez, jaz tako ne morem več naprej. Meni se zdi, da se sam jaz skozi nekaj razburjam. Nekaj morva narediti. Pa dej ne hiba, itak je vse. Sam doma pa res skozi nekaj težijo, majke mi. Točno to. Več ja, ko mi čakam, da grem ven iz te bajte, pa da grem drugam živeti. Vord. Alej, Zoja, te bom pozdravit. Čau. Hej. Hej, Vizba, zakaj sta me tukaj sed? Pa nič doma težijo, as usual. O, ne govor, sem. Včeraj so bile govorile, itak, vse narobe. Samo telefoni si skozi, kdo pa posodo pa mil, kjer če, vse nismo njihovi sužnji. Lej, jaz sem cel life zapravila s tem, da bom s coto drga na postanovanju. Moje to ni fora life-a. Pa sej ni to kdo, jaz jih po svoje razumem. Pa kaj s tabo, bolana mal? Ne, sam sen, s tem, ko nam to pravi, nam hoče sam dober. Večga joka pa res še nisem slišala. Zakaj pa je to smešen? Po moje so bile oni isti kot mi, sam da so zdaj, ko so stari, prišel k pamet. Ne, to pa ne. Oni so bi pa idealni učenci. Samo mučeš so se cele dneve pa na šolo tukta, ziharja. Isto sem jaz včeraj rekla. Prav želim si, da bi jih videla, kakri so bili oni včasih v šoli, pa če so res tako briljirali, kakor pametujejo. Ja, včasih je bilo drugače. Niso imeli fonov, pa kompov, pa igrc. Edino socialno mrežje je bila šola. Moja mami je ful rada knjige brala, a te pa v dedi v delavnici stvari iz lesa izdeloval. Jaz tebe sploh ne prepoznam. Pa dejmo pustiti te pravljice nekoč s predavnimi časi. Meni se zdi, da z nami ni čist nič narobe. Sej to! Dej Nina, Zoja, gremo, no, matko imamo. Hvala Bogu, da je danes petk pa obočinice. Prav dost nam ostavlja. Sej, sam meni pa še vse skrbi, ko bo ta pol starša rekla. Zar te, kar včeraj zvečer sta se pa tukaj čuden obnašala, ne, Felix? Joj, no, vidva, ne tuti, da naj najhujiš, vse bo okej. Not so sure, ampak... Okej. Pa dej bežmo, čudel za gre. Čau, Srečko, se bi na doma. What the fuck, nisi štiri Srečko tam kozo? Thank you.
No, no, nikar tako, deklič. Pa tudi to, kar sta naredila, ni fair. Naredila sta, kar ste mislila, da je najbolje za vaju. Nadina dan danes je vse preveč pred ekrani. To, da si kvarite oči, je še najmanj. Mislite, da vse lahko najdete na Glogu? Stanko, Glog je grm. Najbrž misliš na Goglu. Oh, Google, G-O-O-G-L-E, Google. Ah, isti šmoren. Kakorkoli, tukaj imata ponovno možnost, da vzpostavita stik z naravo. Hvala, dedi, ampak mi ni do stika po naravi. Kaj pa ti, Felix, bi šel pokositi travo? Oh, če že moram. Zoja, med temi pa lahko medve spekle kaj sladkega, kaj praviš? Babi, to redi. V mojih časih ni bilo nič narobe, če so dekleta imela še kaj mesa na kosteh. Misliš špeha? Ja, špehovko imam pa najraje. Najboljša botička, ki jo moja majca speče. O, dedi, pridi, greva, no. Ja, ja, saj. No, Zoji, kaj bomo delali? Grem iskat kuharske knjige, pa bomo malo pobrskali za kakšen recept. Ne, babica, se kar usedi. To bo trajalo do novega leta. Bo varaj na internetu pogledala, bo hitreje. Ne vem, če, Zoja. Veš, jaz se najbolje zanesem na knjige. Moja najljubša je od Kaničkove in jo uporabljam že dobrih 40 let. Pa babi, zdaj to vse najdeš na internetu. Samo Googlea tipkaš, pa ti že vse vrže ven. Ah, daj no. Je res, še od vodnika kuharske bukve so gore. Od leta 1799 nam je učiteljica za slovko pokazala recepte. Kaj res, to moram pa sosedovi Štefki povedati. Ravno zadnjič me je prosila za en recept. Mogoče bi ga lahko poiskala na telefonu? Nemogoče, zihar, na nitu najdeš čisto vse. No pa daj pa poskusit, kaj ti diši? Veš, ko bi jedla? Mafine, z Nutelo. Zdaj si me pa dobila. Kaj so mafine in kaj, kako si že rekla? Nutella. Mafine so takšni mini kolački. Lahko narediš kakršne hočeš. Naprimer, čist basic, torej navadne. Lahko s sadjem, z oreščki. Pa tudi slani so v redu, naprimer pizza mafini. Ampak najboljši so pa z Nutelo. To je pa tak čokolada na maz z lešniki, kako jaz kar žlice jem. No, si mi že pripričala, pa imava sestavine. To moram pa na telefonu pogledati, babi. Evo, tu vidiš, tukaj greš na Google in pa napišeš mafini z Nutelo. Lej, koliko receptov ti vrže ven. Evo, moka, sladkor, jajca, vanilin sladkor, pa še Nutella, pa takle pekač. Vse sestavine imam doma, razen pekače in Nutelle. Stanko nima časa, da bi naj zapeljal do trgovine. Peš je pa tudi predaleč. Pa babi, to sploh ni noben problem. Lahko jo dostavo iz trgovine pokličeva. Dostavo? Ja, zdaj to že skoraj vsaka trgovina dela. Sam pokličeš, pa poveš, kaj rabiš, pa ti pripeljajo na dom. Ne se hecat, kaj bo sosedova Štefka debelo gledala. Babi, a veš, da znaš biti prav zabavna. Zoja, veš, da ti tudi. Hvala, tega mi pa že dolg časa noben od odraslih ni rekel. Zoja, tudi mi odrasli znamo biti včasih čudni. Ne pa pridi, gre v akcijo, da presmetimo najna fanta. Okej. Dedi, ta tvoja gusilca je stara kukor zemlja, direkt za odpotje. No, nikar tako mladenič. Moj stari oče vedno govori, življenje je dolgo, za tega dalje treba pazljivo izbirati svoje bitke. Celo popoldne so delala za brez veze, kosilca se je saj stokrat pokvarila, jaz bi zelenico hitrejš škarjem za nohte postrigo. Ja, mogoče bi jo pa res, če se ne bi jahnal in po drevesu plezal. Če sem pa hotel kobilarja slikat. Oh, ti pa si komedijan, sosedje imajo kobilo še v štali, ne na drevesu.
O, oh, dedi, kobilar je izredno redek ptič, je črne in rumene barve, pa lepo žvrgoli. Pri nas gnezdi, prezimuje pa v Afriki. No, kako pa ti to veš? Ko sem ga videl, sem podatke poiskal na tvojem telefonu. O, odlično, da znaš glavo uporabljati še za kaj drugega, kot za odbijanje nogometne žoge. Ko smo že pri nogometu, me prav zanima, kdo je zmagal današnjo tekmo. Ja, zakaj pa nisi gledal? Ker ni bilo prenosa. Ja, po televiziji mogoče res ne, na netu se pa zihr najde. Kje? Lej, dej mi telefon, pa bom pokazal. Lej, vidiš, kdo sem? Kdo sem? Pa tukaj timkaš to? In evo, to je to. Pa res, vsi rezultati današnjih tekem. Sinko, ti pa nisi od muh. O, sta že končala. Že. Tale mojster tukaj pravi, da bo treba kupiti novo kosilnico. Končno, ker so že iz muzeja klicali, da bi jo radi v svoji zbirki. O, Majda, kako si duhovita. Hvala, vem. Kaj ste pa vidve počeli? Mafini z Nutello so spekli. O, to pa zveni zapleteno. Sploh ne, čisto preprosto je. Otroka presta pogleda, če so se že opladili. Itak. Veš, Stanko, če povem po pravici, se meni ne zide z otrokom, tako hudo, kot mislita Martina in Janez. Ja, tudi jaz sem o tem že primišljeval kar nekaj dni. Strinjam se, da potrebujete neke meje, glede uporabe telefona in računalnika. Kaj ti te stvari lahko hitro zanesijo, če te zanimajo. Naprimer, jaz bi lahko ure in ure prebirala recepte na svetu vrtnarjenju, vsekakor pa moram priznati, da sta me v tem času, odkar se tukaj veliko naučila. In to koristnih in uporabnih zadev. Še dostavo iz trgovine sam naročiti. Kdo bi si mislil? Ha, sosedova Štefka že ne. Moj stari oče vedno govoril Stanko. Vsaka stvar ima svoje pluse in minuse. In tudi tukaj je tako. Mi smo odrasli v drugačnih časih, zunaj, s prijatelji. Več smo morali delati, saj ni bilo naprave za vsako pravilo. Črno-bela televizija in radio sta v naši vasi veljala za razkošje. Pa poglej, kje smo zdaj. Hočeš, nočeš, nam te pametne naprave olajšajo življenje. Seveda le, če znamo pametno uporabiti. Res je. Zdaj pa pojdiva pogledati, če se otroka posilja tudi kakšen mafin za naju. Tale tišina je že sumljiva. Komaj prišla, sploh ne ve, zakaj se gre. Jaz točno vem, kaj se dogaja. Spet cele dneve visita na telefonih od tvojih dveh. To je to, sploh ne ve, zakaj sem popustila. Pomeri se, Martina, ne sklepaj prehitro. O, dober dan, lepo bo ju spet videti. Dobrodošla, kako sta kaj? Niste videti preveč dobre volje. Ko smo govorili po telefonu, se mi je zdelo, da so se stvari spremenile. In potem prva stvar, ki jo vidim, ko je stopim iz avta, je Feliksa, ki bi gledal zved s telefonom v roki. Ja, fant je res zaljubljen v naravo, cele dneve raziskuje. Z vašim telefonom. Ja, pa veš zakaj? Zato, ker je zasvojen. O ja, ta fant res veliko ve o živali. Živali? Ja, sploh ptiči, koliko ta fant ve o njih in kakšne čudovite fotografije dela. Kaj? Sem ti rekel, da ne sklepaj prehitro. Kje pa je Zoja? V kuhini pomaga pripravljati kosilo. Moja hčirka kuha. Ja, in to odlično. Ni zdaj že pripravljena. Pojdimo v kosilo. Mami, to je bilo božansko. Majda, res ste prekosili sami sebe. Aj
je to kak po kakšnem novem receptu? Tega še nikoli nisem jedla. No, moja vnukinja me naučila, da na internetu najdeš vse. Tudi odlične recepte. Ja, moja matka je že tako spretna kuharica. Odkar sta Zoja in Felix tukaj, pa se je še izboljšala. Moram biti previden, da se ne bom preveč zredil. Veste, vajna otroka sta čisto v redu. Mislim, da sta čisto takšna, kot sta bila vidva, ko sta bila njo nekaj. Vesela, živahna, ne preveč zainteresirana za delo in šolo. Kaj ne, Janez? Ah, mami. Čisto tipična najstnika sta. Samo, da je v tem času tehnologija pač zelo napredovala in se otroci sedaj ukvarjajo tudi z drugimi rečmi. Imata pa ogromno znanja. Veste, kje dobiti informacije. Skratka, v življenju se boste znala obrniti. In to je tisto, kar šteje. Tudi naju sta v tem času, odkar sta tukaj, veliko nočina. Kaj ne, Stanko? Ja, res je. Janez, mogoče pa tudi mi dva doma niso videla prave slike. Saj z njima ni nič narobe. No, če dobro pomislim, ko sem bil jaz njihovih let, sta vseeno bolj pridna doma in v šoli. No, lepo, da se ti je spomin vrnil. Se še spomneš, kaj moj stari oče vedno govoril? Počitek je za mrtve. Ja, no, poleg tega. Malo pa po malo pa bo vse v redu. Ja, in tudi tukaj je tako. Svet je napredoval. Treba se je prilagoditi času, v katerem živimo. Ali pa so ti spremembe všeč ali ne. Mama, če pa vedeli, priti vam pogledat, kaj sem našel. A svoja pamet? Ne, moje ime, tvoja. O, dej ne bi tak doječek, no. Srečka! No, očitno smo pripravljeni, da gremo domov. Lepo vaj, hvala, mama. Vse. Lepo vaj, jo bilo videti. Na svidenje, Felic. Dijo, babi. Ja, kar naj še prideta? Zoja, medli smo pa zmenjeni za sliko tistih ameriških kolokin. Itak! Dedi, mi jaz sem pa zvečer videl na Skype. Samo še eno vprašanje, kaj točno je Skype? Ti vam poslo. V redu, hvala. Dijo! Adijo! Zagorje. Hvala lepa za tole res moderno, zanimivo zgodbo med tremi generacijami in prav rada verjamem, da bo ta problem med generacijami še mnogo let glede vprašanja, ali je moderna tehnologija, pametni telefoni, računalniki, socialna omrežja, ali so samo uporabna, ali so samo škodljiva. Nekje omeska, ne da? Vse bo odvisno od nas, tako mladih kot starejših. Čestitke! Na oder vabim še mentoriki, režiserki Katarina Ranović in Nataša Grošelj. Zagorje, javnega sklada za kulturne dejavnosti, zahvalila tudi našemu strokovnemu sodelavcu, režiserju, radijskemu, gledališkemu Mihi Golobu in ga vabim na oder. Ja, hvala lepa za to sodelovanje, pa najbrž prihodnje leto, če bodo le naši Zagorjani kaj ustvarjali, prisrčno vabimo. Čestitam. Ja, hvala. Hvala.